Lep pozdrav vsem skupaj, Jure Mavče se moje ime, upam, da se dobro vidimo in slišimo. Tako da bomo danes začeli današnji webinar, danes je 18. februar. In kot vedno bomo tudi danes naredili podroben pregled tržišča. Pardon, preko Price Action strategije, katero tudi sam uporabljam za trgovanje na različnih tržiščih. Kot veste, pač sam seminar namenjen izobraževanju in kot tak je tudi informativne narave, zato da pač vsaka odločitev o trgovanju mora biti izključno vaša, ne sme biti pač odločitev, ki ste nekje videli ali nekje prebrali, pač vedno poskušajte na svoj način trgovati. Tako da to je namenjeno samo izključno izobraževanju, to tudi ni mnenje Admiral Marketa, ampak moje osebno. Pa če gremo kar na prvi graf, kar na zlato. Zdaj, kot vidite, tule smo na dnevnem grafu, štiriurnem grafu, ponavadi vedno najprej na dnevne, da dobimo nek občutek, kaj se dogaja. Videli smo, da od teh nivojev smo dosegli popravek in neverjetno, da to točno 1326 je bil ta odboj. Se pač tukaj zgodil, tako da potem pač smo rekli, če bo šlo navzgor, ne, tukaj se tudi začelo to dogajati, da potem iščemo nakupne priložnosti. Prebiti so bili vsi teli resistenci ali pa suporti, zavisno kako gledate, z katere strani, ne, pač je bilo prebito. In kasneje vidimo, da se tule zelo lepo tole pač tudi popravilo v to smer navzgor. Tukaj je bil tudi prebit, se pravi, minimalno tri dotiki, 1, 2, 3, preboj navzgor. Tako, ne. Zdaj, take priložnosti pač lahko bi tukaj šli, ne, ne tole ni tri. Se pravi, take priložnosti iščemo. Tukaj smo imeli zelo malo divergence, ki nam je to lahko služila kot nek vstopno točko, pač za indikator med dodatni, če kdo želi. In to je to. Zdaj spet čakamo popravek in potem pač nadaljevanje verjetno trenda navzgora. Zdaj, kot ste videli na dnevnem grafu, točno tu zgoraj se je odbilo, se pravi, zdaj, če bi se prebilo, potem vidimo, kam gre lahko naprej do teh nivojev, ne, 1363, kar je kar visok naslednji nivo. Tako da mora pa najprej prebiti to. Lahko se bo pa zgodilo isto kot tu, pa pač popravek, pa potem spet navzgor. Se pravi, tu nekje se bo cena gibala, zdaj za vas je da pomembno, da prepoznate trend, to smo ga prepoznali, je baja, ne. In potem na krajšem časovnem okvirju pač iščemo tisto vstopno točko, ki nam je pač zanimiva za vstop, ne, se pravi preboj minimalno treh dotikov. Tule smo euro-dolar, videli smo, da je tole, tale support, ki smo imeli na dnevnem, je bil prebitno vzdolj. Podobno se potem pač tudi vidi na 4-urnem grafu, ne, tudi ta linija je bila tule, ne, pač vidimo preboj navzdolj. In tukaj smo potem počakali preboj navzdol. Vedno tri dotiki so pomembni, ne, ki je v kakšen tak priložnosti vstop. Pa poglejmo. Recimo tule, ne, short, potem ko pride do popravka, zaključimo lahko tule, 1, 2, 3, pa potem zaključimo. To je bilo preveč takih manjših priložnosti za trgovanje. Zdaj za naprej, kot rečeno, pač smo zaenkrat pač v negativnem trendu, bomo videli, če to dno bo nižje od tega, ok, če bo višje, se lahko zgodi, se pravi pač sprememba trenda in potem pač navzgor. GBP USD, tudi tu
Zaradi negotovosti smo bili deležni kar konkretnega popravka 1.3.22.5, zdaj pa danes 1.2.9.0. Kljub temu mislim, da je ta razpor kar močen na teh nivojih, tako da lahko pač tule pač prepoznate ta naraščajoči trend, ne? Se pravi, ni ravno najbolj idealen, ampak verjamem, da slej ko prej bo šlo spet zadeva navzgor in se pač usmerila tisto pravo smer. Evo, tule vidimo pač vrh dna, tukaj je že na identičnem nivoju, se pravi, potrebujemo še nek manjši popravek, pa potem nadaljevanje navzgor, ne. Potem pa verjetno bi bilo to tisto, kar je smiselno za samo trgovanje. USD/JPY. Že nekaj časa govorimo o baju, ki se pač kar, vidite, dno, vrh, pač konstantno se to usmerja navzgor. Tudi tule je zadeva pač podobna. Vidimo, da je support se tukaj le naredil, preboj je spet višji dno. Tu jaz pričakujem nadaljno rast tega para. Kaj je zdaj za nas pomembno? Tule naredimo pač trendno linijo, tule vidimo tudi lepo že izoblikovane pač minimalno trije butike. Lahko takole naredimo, ali pa tudi tole je že opcija 1, 2, 3, 4, se pravi potencial, če se to prebije za rast navzgor. No, trenutno najbolj zanimiv par za spremljanje. Avstralijski dolar, ameriški dolar, dno, vrh, dno, pač vidimo sicer tukaj nižje, ni bilo doseženo tega nivoja. Pazljivo, no, pač tale nivo je kar tule pomemben, kolikor bi ga še vrednosti prebilo, potem lahko govorimo o menjavi trenda, če ne pa tudi tu pač bolj o buy priložnosti je smiselno razmišljati, ne, tudi vidite, tole imamo level bottom, pa potem navzgor. Se lahko nek kanal naredimo, ampak kljub temu mislim, da lahko še pričakujemo popravek, pa nadaljevanje navzgor. Tudi na 30 minutah iščemo popravek, nekaj podobnega temu, recimo takole. To je taka zgodba, 1, 2, 3, preboj navzgor. Tako da to je pomembno, da to prepoznamo, potem bomo pa tudi videli, v katero smer se vse skupaj giblje. USDCAD. Tule vidimo drug del zgodbe, in sicer popravek, pa gremo na dnevno grafo pogledat, pa vidimo vrh, dno. Dejansko ni, bolj se ne gibam v šorta, ne, če gledamo vrh, dno, vrh, dno, vrh, dno, ni pa zdaj izrazito nekih pravih smeri, tako da tole malo še preskočili, tule je povezano tudi za nafto, pa treba še malo počakati. Eurofunt, dnevni graf. Tule je bila ta linija sestirana, ki se je kasneje pač tudi dobilo, ne, to je na dnevnih grafih, in potem ponovno navzdol do ravno do teh nivojev, ki smo jih že imeli narisane, a ne, pač te suporte.
Na tribunalnem grafu, kot izgleda, pač vidimo, da linija, ne, pač ti supporti so bili prebiti navzdol in potem pač kar konkreten popravek vrednosti na 30 minutah, tudi priložnosti, da bi to videli, recimo tule, taka manjša, tule. To je pa to, ne. Trenutno bo na stand-byu. Verjamem, da bo nek popravek na zgor, pač slej pa prej, ne. Ampak je potrebno še počakati. GBP je pa i, vidimo, še vedno gremo navzdol, pač te linije kar nekako zdržijo, vedno znova. Tako da je mogoče smiselno še počakati oziroma pač iskati bolj priložnosti v šorta, ne, tako kot smo že nekaj časa jih imeli v mislih, pač bolj navzdol. Štirivni graf tudi nekako to potrjuje, vrh, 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 vedno niže, a ne, tako da tukaj je pač sicer močni zanimivi suporti, ampak kljub temu pač bolj navzdol. SP500, tu smo bili na zanimivih nivojih, smo rekli, da verjamemo, da bo šlo še do zgoraj, nekako se to tudi dogaja. Tudi tukaj zaenkrat ne vidim kaj drugega, da bi se to tudi nadaljevalo pač na zgor. Poiščemo samo to pravo sliko, se pravi, ne vem, tri dotiki, ena, dva, tri, štiri, preboj, baj. En, dva, tri, baj. A ne, pač te stvari iščemo vedno znova, ki se pojavljajo in pač vzamemo tisto, kar nam trg v tistem trenutku tudi ponudi. DAX je kar konkretno se popravil. Vidimo, vrh dno, tule je na ravno na teh nivojih. Imaš malo možnosti za rast, potem lahko tudi mogoče manjši popravek pričakujemo, ne, ker pač rast je bila kar velika, ne, pač tole vmes. In potem mogoče kakšne objave ekonomske, se pravi, v kakšnih podjetjih, te stvari bi lahko kar konkretno vplivale na omenjeni indeks. Bitcoin tudi deležen rasti, tako kot Ethereum v zadnjem tednu oziroma v zadnjih dneh. Pač tale korekcija se je zgodila, potem popravek in na tele nivoje zgoraj, ki so nekako tu. Zdaj, naslednje točke so mogoče nekje na teh nivojih ali pa celo še malo više. Je pa zato izrazito špekulativno in tudi vidimo veliko teh premikov cen, ki pač so trenutni in pustijo pač take sledi na trgih, a ne. Tule to dno na dnevno je bilo doseženo, 353, zdaj smo na 3700, tako da načeloma v tem kanalu se lahko gibljemo. Verjamem, da bo zdaj manjša korekcija spet navzdol. Če pa pride do kakšne pomembnejše novice, pa tudi ne bo neko presenečenje, če bo to prebilo navzgor. No, ampak v osnovi, če bi se normalno, verjetno neka blaga korekcija na trgu. Se tukaj lahko tudi vpliva, mislim, JP Morgan, da so v prejšnjem tednu objavili, da bodo tudi oni neki uporabljali blockchain tehnologijo, svoje kojne, da ne bi imeli. Tako da vsako, kakršnokoli pač omenjanje blockchaina, ki je podobnega, da nek push tem trgom. Zdaj, koliko se pa dejansko res zgodi iz tega, da dejansko podjetje uporablja blockchain ali ne, je pa neka druga stvar, ne. Zaenkrat je to neka nova stvar, osebno še kar nekaj pomislekov nad
širšo uporabo te tehnologije, ki ima določene prednosti, na drugi strani pa tudi precej omejitev, katera večja podjetja, vprašanje, če bojo prepustila zunanjim pač igralcem. Je pa dejstvo, da lahko pač pa uporabljajo besede in pač vse skupaj malo zapakirajo, pa mogoče nek dober marketing in vpliv na ceno posamezne delnice. Kako je pa dejansko res, pa mogoče niti nikoli ne bomo vedeli. Ethereum je podobno zgodbo, se tudi pač malo popravlja, tudi to podobno bilo doseženo. In tukaj tudi načeloma vidim tle malo večjo možnost za rast, saj je 165 napram Bitcoinu. Bomo pa videli, kaj se lahko vse še zgodi. Nobeno presenečenje, če tudi bi zadeva še padla. Nafta, ki raste, o tem smo kar nekaj že govorili, pač negotovo za Venezuelo, podobne stvari pač vplivajo na rast nafte, katera pač ima do nekje, se pravi še za $77, kar možnost rasti, takrat je tu je pomembnejši support. Drugače, načeloma je to ono, pri nafti pač išče priložnost za buy, se pravi na 30 minutah smo rekli, pa preboj pač minimalno 3 dotikov, ne pač ne. Tule je bilo buy, pa potem tule mogoče. En kup bilo teh priložnosti, se pravi, vedno ko se odločijo o trgovanju, dajte pogledati, je bilo pač tehnično to izpolnjeno ali ne, a ne. Pa če ni bilo, potem raje pozabite na posamezen posel ali pa trade. Apple doživel blažjo korekcijo, tule, a ne, se pravi, na teh nivojev, na 169 je najden nek support, tako da verjamem, da tule bi lahko zadeva šla ponovno v pozitivno smer. Za Apple se niti ne bojim, da bi se zgubil, pač lahko se zgodi podobno kot Nokia pred leti, tudi z Applom, ne, zakaj ne, ampak nekako ne verjamem, da bojo ponovili napako. Google, ja, zdaj vidimo komplet pač te ameriške delnice, pa tehnološke so dosegle nek manjši popravek, kar je pač kar korekcija. Tudi na SP500 smo videli pač manjši popravek, ampak to je to, kar dela trge pač zanimivo, ne more iti pač v nedogled samo v eno smer, se mora zdaj pač malo obrniti. Zdaj, če niste nek short seller, mogoče boš v takih primerih malo počakati, pa iskati pač neko drugo priložnost. Ne. Tule gledamo Deutsche Bank, tukaj se veliko govori o združitvi dveh nemških bank. Dejstvo pa je, da zaenkrat bo slabo kaže, oziroma pač verjetno se bo to zgodilo, ampak kakšni bojo pa vplivi, pa efekti na trge, pa težko kdorkoli sanja. Tesla, zelo zanimiva delnica za trgovanje. Zakaj je zelo volatilna? Ogromen nekih premikov cen. Tule smo v šortu razmišljali, ki se ni zgodil. Na splošno pa lahko govorimo pač o nekem kanalu, ki se je tule nekje izoblikoval, in tu znotraj tega se pač dogajajo te večji premiki. Zdaj, glede zgodovine, nima prav bogato Tesla, ne, pač podelnica in zato lahko vidimo pač te nerazumne neko premike, ne, ampak dejstvo je, da se podjetje ni zgubilo, kljub takrat, ko je Tesla imel oziroma Elon Musk določene težave, na narekovajih, ne, briljantne ideje, pač podjetje gre svojo pot, in tudi nadaljuje pač v smeri pozitivnih sprememb v mobilni
industriji, tako da tukaj se lahko pač veliko stvari še dogaja naprej in se jih tudi bo, saj ni to neka taka. In pa vidimo, komplet industrijo je pobrnil, Tesla, pač prej noben je o tem razmišljal toliko, če rečemo, zdaj dejansko vsi napovedujejo električna vozila, samo še elektrika je tisto, kar je prihodnost, če tako gledamo. Zdaj, kako bogato se bo pač to zgodilo, oziroma kako hitro, pa vidimo, da se kar precej dogaja na tej poti. Tako da, to bi bilo to, pa gremo kar na zadnji. Mogoče še BMW, pač BMW vidimo tudi kar na nekem konkretnem padcu, nadaljuje pač smer navzdol. Zdaj, če je nekaj smer navzdol, taki primeri, če ne bo neke erozionalne stvari, pač iščemo enostavno negativno smer, pač nič posebnega. To bi bilo to. Ni nobenih. Če bi kdorkoli hotel še kakšno analizo, se lahko potem tudi oglasi živo. Poleg tega bi vas obvestil, da tudi se pravi, v 21. v četrtek imamo seminar v gospodarski zbornici od 6. do 8. ure, tako da ste vabljeni, neki prosih mešče. Tako da tukaj bomo poskušali se osredotočiti na delniško trgovanje in tudi na novice, ki vplivajo na tovrstne premike. Da bo te pa, da ni sploh komplicirano pač trgovati na finančnih trgih, kot poznate par osnov. To bi bilo to, zaenkrat hvala lepa in vas lepo pozdravljam do naslednjič.